Dragi bratje in sestre, hvaležnosti, da je Gospod z nami, bomo na ta slovesni praznik srca Jezusovega na gor svetega vida, blagoslovili nov zvonik, obnovljeno fasado, pa tudi vse nas, da bi nas spremljal in varoval Božji blagoslov. Blagoslovi v našem življenju imajo predvsem ta pomen, da bi se globoko zavedali, da nas Bog spremlja na vsakem koraku našega življenja. In karkoli blagoslavljamo, s tem pokažemo, Gospod, povabimo te naše življenje, želimo ti, prosimo te, da si med nami, da nas spremljaš in nas varuješ. Ko bomo blagoslovili ta vaš čudoviti svet, zvonik, ki nam kaže nebo, da smo ustvarili za večnost, to pomeni, da smo z Bogom trdno povezani in da trdno stojimo na tleh. V tem svetu, v tej družbi, v tem okolju prinašamo radost, upanje in razumevanje. Naj nazvoni vse, prav vse prebivalce tega kraja, ne samo župnije, ampak tudi okolice, povezuje, združuje in vabi, in govori o tem, da je človek ustvarjen večnost in za lepoto. V tem duhu ga bomo blagoslovili. Molimo, vsemogočni Bog, ves svet in narava, ki nas obdaja, govorita o tvoji ustvarjalni lepoti in razodevata tvojo modrost. V svetem duhu nam daješ delež umnosti, da zmoremo sodelovati s teboj v urejanju in lepšenju svojega življenjskega prostora. Naše delo je sad tvojih darov in razodeva tvojo tiho navzočnost. Spodbudil si našo delovno vnemo in velikodušnost, da smo zmogli opraviti veliko delo obnove oziroma postavitve novega zvonika. Prosimo te, blagoslovi ta novi zvonik in obnovljeno fasado, naj krasi podobo našega kraja in nas glasom zvona vzbira v občestvo, kjer nam tvoj sin in naš Gospod Jezus Kristus zakramenti posvečuje življenje. Naj bo mogočno znamenje, ki nam vodi pogled duhovno višino, kjer božanski slavi svojim sinom, našim Gospodom Jezusom Kristusom, v občestvu Svetega Duha živiš in kraljuješ vekomaj. Amen.
Zdaj pa je res že čas za praznovanje. Mislim, da žegno je bilo že toliko takih in drugačnih. Lepše tudi ne bi mogli biti na rami. Poglejte, Ave Marija smo slišali zboru, hvala lepa. Krasno ste prebivali, pa sončni zahod. Tako da, če ima bilo kaj literarnega smisla ali pa stila, je pa tega lahko še kakšno pesem napišete zvečer, ne? Pa ne po pivu, prej. Lep večer, lepo praznovanje, zdaj so pa naši godbeniki na vrsti, so rekli, da je stamnika zato, da jih blagoslov ni preveč takole čist do kože prišel. Zdaj pa še kakšna narodna. Tle pravili še ne dve pesmi. Dve do tri. Vema je narodna, aj po narodela. Pomo slišati. Lahko zapojete zraven.